današnjih novicah med drugim. Novo mesto naj gostitelj dirke po Sloveniji. Kraljica metliške črnine s protokolarnim vinom. Priprave na stalno razstavo o Tonetu Pavčku. Lepo pozdravljeni. Sklepno dejanje letošnje kolesarske dirke po Sloveniji je bil izbor najgostitelja. Med vsemi 40 destinacijami, ki so leto sodelovale pri izvedbi dirke, si je po izboru večlanske komisije laskavi naziv najgostitelj dirke po Sloveniji 2023 prislužila mestna občina Novo mesto. Kljub temu, da se dirka že vrsto let zaključi prav na novomeškem glavnem trgu, je Novo mesto ta naziv prejelo prvič. Gre za zelo prestižen naziv, ker je kar veliko slovenskih občin krajev petih v to dirko in veliko truda je vloženega, veliko inovativnih idej navijaških. Med drugim so letos pripravili kar dve navijaški coni in odmevno kampanjo Na kolo pa gasa. Dirko sicer že desetletja uspešno organizira kolesarski klub Adria Mobil. Tradicije zgodovine ne moreš kupati. Imamo 30 let dirke, letošnja 29. izvedba, približujemo se 30. izvedbi in pa na ta način pa moramo se zavedati oziroma se zavedamo v organizacijskem odboru, da je to tudi pomembno in odgovornost, predvsem odgovornost, da naredimo dobro prireditev. Dejansko so letošnjega zmagovalca določale malenkosti, saj se je več krajev zelo izkazalo v vlogi gostitelja. V Novem mestu pa sta izstopali. Tiste dve finalni vožnji čez Trško goro, tisto vzdušje na recimo v Trški gori, ki je bila prava slovenska veselica in tisto športno spodbujanje recimo Dolencev, niso bili samo novomeščani, sigurno ne v progi ali pa z cele Slovenije in potem finalni del. Ta se je odvil v starem mestnem jedru, ki je po mnenju številnih tudi komisije najlepša kulisa za vsakoletni zaključek tega slovenskega športnega praznika. V metliški kmetijski zadrugi, v kateri se že pripravljajo na trgatev zgodnjih sort grozdja, pa so dopoldne aktualni kraljici metliške črnine tudi uradno predali vino, s katerim bo deželo belih brez predstavljala po Sloveniji in širše. Pogodbo o sponzorstvu so danes ob kraljici podpisale še direktorica kmetijske zadruge Metlika Tatjana Malešič, direktorica zavoda Metlika Marjetka Pezdirc in metliška županja Martina Legan Janžekovič. Zelo sem ponosna in zelo vesela, torej, da imam svoje kraljičino vino in sicer prav šampiona, torej vinske Vigradi. Sem ga že poskusila že prej, torej na sami otvoritvi vinske Vigradi in že nekaj časa vem, da je več kot odličen, tako da zelo vesela in ga priporočam na vsem. Naša vinska klet kot zibelka vinarstva v Beli krajini z veseljem in ponosom sodeluje v takem projektu, sploh pri mladih dekletih, ki imajo željo in voljo promovirati belokranjska vina. Veseli nas, da mladi ljudje vidijo potencial v vinogradništvu, v vinarstvu, da prepoznavajo tradicijo mnogih generacij pred njimi in na nek način sledijo temu svojemu notranjemu klicu. Mi smo izjemno zadovoljni s sodelovanjem tako s kraljico kot s vinsko kletjo Metlika oziroma kmetijsko zadrugo Metlika in seveda občino. Mislim, da je to pomemben projekt z dolgoletno tradicijo, ki je bistven predvsem za uspešno promocijo belokranjskih vin širom Slovenije. Kakšno pa je tokratno kraljičino vino? Je izredno lepo barve, rubinaste, sadnega vonja in pa izjemno bogatega telesa. Tako da s ponosom lahko rečemo, da je to lep primer rdečega vina iz vinorodnega okoliša Bele krajine. Vinska klet Metlika se lahko sicer znova pohvali z izjemnimi dosežki na letošnjih največjih svetovnih ocenjevanjih vin. V letošnjem letu smo na ocenjevanju Dekanter, kjer velja za eno najbolj zahtevnih ocenjevanj vin na svetu, dosegli srebrno nagrado za Sauvignon in pa dve bronasti nagradi. September pa je seveda pomemben mesec vinarjev. S približno pettedensko trgatvijo bo metliška vinska klet začela že v ponedeljek.
Potem, ko se je konec minulega leta zaradi plavja zrušil most na Borštu v občini Brežice in so v marcu podpisali pogodbo za izgradnjo novega, je gradnja v polnem teku. Most bo večji in bolj uporaben, pravijo na občini. Prvi most na tem mestu so domačini zgradili že leta 1939 z namenom. Povezuje leva pa desna stran reke Krke. Večinoma domačinov ima na desni strani vinograde, obdelovalne površine, kakor tudi gozda. In to je bil tisti povod, da si postavijo v bistvu svoj most, svoji vasi. Dela na objektu, kljub nedavnim zelo visokim vodam, potekajo po načrtih. Dela so mogli delno prekiniti. Prav tako seveda je potrebno dopovedati, da tudi zaradi neurja je krovec za 3 tedne prosil za odlog del. Vendar kljub vsemu nekako, jaz mislim, da smo še vedno v terminih, tako da do konca leta naj bi bil most končan. Kljub temu, da so želeli ohraniti čim bolj avtentičen videz starega lesenega mostu, pa so morali upoštevati tako funkcionalnost, kot tudi vse večje težave s plavjem v porečju Krke. Mi smo šli v to, da se dajo železni prečniki, iz razloga tudi, da se razpon med stebri poveča, predvsem zaradi plavja in pa seveda sama most se za skoraj pol metra dviguje prav zaradi teh zadnje čase pogosti, poplav in pa podobne stvari, tako da tudi s tem pojačujemo tako nosilnost in pa bistveno most naredimo bolj odporn na te visoke vode. Z novim mostom pridobimo večjo nosilnost, to bo pridobitev kot za same lesnike težje mehanizacije, se pravi kmetijske mehanizacije traktorjev, da ne bojo rabili hoditi čez Crkle ali pa čez Krške vasmalnice na desno stran reke Krke. Naložba je vredna okoli 940 tisoč evrov, 700 tisočakov bo primaknilo Ministrstvo za obrambo. 2 leti nazaj se je občina Mirna Peč v sodelovanju z Dolenjskim muzejem Novo mesto lotila priprav na postavitev stalne razstave o pomembnem rojaku Tonetu Pavčku. Svoje mesto v Mirnopeškem muzeju že ima Lojze Slak, zdaj pa želijo dati večjo veljavo še znamenitemu pesniku. Kot pravi avtorica širokopotezno in sodobno zastavljene razstave Tone Pavček, pesnik slovenske duše, Majda Pungarčar, so vsebino že pripravili in jo razdelili na 3 dele. V prvem delu je predstavljeno življenje Toneta Pavčka in njegove družine tako v Šentjurju kot Ljubljani od rojstva do smrti. Osrednji del razstave vsekakor predstavlja pesnika Toneta Pavčka kot pesnika, se pravi njegovo literarno ustvarjanje. 3. del pa bodo postavili zunaj v Novem parku. Lahko bi rekli temu razstavišče dežela Jurija Murija in 2 prijateljev in sicer predstavljala bo Jurija Murija z didaktičnimi pripomočki, ki pa seveda bodo vezani na vsebino. Medtem, ko so torej v muzeju poskrbeli za vsebinsko zasnovo, pa je občina že skoraj da nared z ureditvijo prostorov. Potem, ko smo se odločili, smo nekako videli idejo, da res te prostore v šoli čim prej energetsko saniramo, da objekt bo energetsko varčen, zato smo tudi umestili potem tudi samo občinsko upravo in ta muzej oziroma razstava Toneta Pavčka. Razstavo o svojem rojaku želijo postaviti do kulturnega praznika. Čeprav zahteven projekt, pa zanj Ministrstvo za kulturo v finančnem smislu ni imelo posluha. 1 milijon evrov je vrednota na stalna zbirka Toneta Pavčka z delom tistega rekonstrukcije objekta, ki je potreben za zbirko in opremo z kompletno vsebino. A so prepričani, da je naložba vredna. Številke o obiskanosti muzeja so namreč spodbudne. Okrog 15 tisoč obiskovalcev na leto. Pričakujemo, da bo tukaj še več obisk, ker bodo tudi posebej bomo namenili vsebine za otroke, torej za šole. In seveda bomo tudi dopolnjevali z drugimi vsebinami, raznimi preditvami, otvoritvami tudi začasnih razstav. Razstavo v Pavčkovem rojstnem kraju v Šentjurju pa bodo ohranili. Člani turističnega kulturnega društva Trškogorsko srce so tudi letos povabili na žegnanje pri Trškogorski Mariji. Obenem so se na stojnicah predstavili tisti dejavnejši v društvu, ki ohranjajo dediščino Trške gore.
Nekateri se vsako leto vračajo na Trško goro, ne le ob največjem prazniku žegnanju. Zato, ker rad pridem, pa ker sem Trškogorc, pa da vzdržujemo stike, spomine, na žegnanje, pač poznamo se, srečam poznane ljudi, spijemo kakšen kozarček za veselje, pripeljemo vnuke. Zato, ker spoštujem Marijo, ki je resno, ta Trška gora je nekaj posebnega, je res naša mati. Meni že velika to uslišala me. Zaradi Marije, za kvalci pridemo. Hodemo šmike v kmači, ampak le na Trški gori pa za malo mašo obvezno. Vinska gorica nad Novim mestom ima kaj za ponuditi. Prav tako gospodinje ter ustvarjalci in rokodelci iz vrst društva. Vse šivamo, kar torbice štrikam, kar mi pride pod roke, vsako flikco ponosam, ni važno, koliko je velika. Tako da mi tu še zmerim vsele. Lepo se družimo, pa pa gremo takole na kašno prereditev. Pa na tržnici sem po društvu, pa kar naredim, pa malo pokažem. Skrb za ohranitev tradicije Trške gore je tudi povezala somišljenike v društvo. Mi se prav posebej pripravimo za to žegnanje in pa procesijo z lučkami in tako. Vsak na svoj način lahko doživi ta praznik, ki je res eden največjih, se vemo, da je tle gor Marijina cerkev. V društvu je dejavnejših do 25 članov, se pa za takšen dogodek odzovejo tudi drugi, dodaja. Dediščino ljudskega prepevanja pa med drugim ohranjajo v Šentrupertu. Tamkajšnji vaški pevci so s koncertom ljudskih in umetnih pesmi obeležili 20 let svojega delovanja. Začelo se je kot pevsko druženje v Zidanici, ob 20-letnici pa so pripravili 10. koncert v Farni cerkvi svetega Ruperta. Sam sem tudi redno hodil v cerkev in se mi izjemno dopala. Poznal sem jo po akustiki, da se v njej lepo poje. No in zato smo se potem zmenili tudi, da pojemo tukaj. Izbrali smo primerne pesmi, ki pašijo v cerkev. No in ti koncerti so nam zelo uspeli. Nastope v Šentrupertu imajo radi tudi gostje. Vsako leto, ko nas povabijo, pridemo zelo radi tlele v Šentrupertu, tole cerko, krasno odmeva, dobro se počutimo, lepo je znam. Kar se tiče tega, to je prekrasno. Akustika, to vse poje tako z lahkoto, tako da pravo zvonenje in zvenenje glasov. Rade pojemo vse pesmi, najrajši, najbolj pri srcu so nam pa v bistvu ljubezenske, tudi zelo rade pojemo dalmatinske, v zadnje čase so nam pa pri srcu tudi slovenske, zato tudi letos pripravljamo koncert slovenskih pesmi. Mi imamo 185 pesmi, ljudskih pesmi, tako repertoar je zelo velik in kar lepo zapojemo, to tudi radi pojemo. Gostitelji, vaški pevci, so ponosni na 20-letji neprekinjenega delovanja in številne nastope, na katerih so med poslušalce pogosto prinesli tudi že skoraj pozabljene pesmi in jih tako ohranili za naslednje rodove. Še danes se veliko tradicije ohranja tako, da gredo od ust do ust. Tudi ljudski pregovori, kot je na primer, kokodaka lahko vsak, ne more pa vsak znesti jajca. Hvala za pozornost, preživite lep večer, jutri 15 pred 19. pa znova vabljeni v našo družbo.